Spoštovani vsi prisotni, članice in člani, podpornice in podporniki, ministri, kolegice, poslanke in poslanci, spoštovani gospod predsednik, cenjeni gostje, dragi prijatelji. 42.190. Toliko jih ali pa toliko vas je bilo takih, ki ste mi neposredno namenili svoj volilni glas. S tem sem postala druga po številu prejetih prednostnih glasov. To se sliši ogromno. To se sliši ogromno in tudi je ogromno, ker ste mi s tem dali eno ogromno priložnost za to, da sem postala ena od zaenkrat še 751 evropskih poslancev. To se pa sliši malo, v smislu, kaj pa lahko ta eden ali pa ta dva ali pa tistih osem naredi in stori v tistem mastodontu tam nekje daleč, v Bruslju oziroma Strasbourgu. Ampak ni malo, čeprav je bilo morda doslej res videti ali pa čutiti, da je. Tokrat vam ne bom rekla, boste videli, zdaj bo drugače. Rekla bom samo, naj šteje delo in naj štejejo rezultati. Želim še enkrat iskreno zahvaliti za vašo podporo in zaupanje, ki ste mi ga namenili in ki ga bom upravičila po svojih najboljših močeh. Hvala vsem, ki ste verjeli in ki verjamete vame. Hvala vsakemu posamezniku, ki je tako ali drugače pripomogel in ki še vedno pripomore k rezultatu in posledično uspehu naše Liste Marjana Šarca. To je edino, pri čemer sem danes želela gledati nazaj. Vse ostalo je zgodovina. Kaj naj vam povem o Evropskem parlamentu, kolikor sem ga lahko spoznala do tega trenutka? Prva stvar, ki mi pade vsakič ob tem na pamet, je, da tisti pregovor, da je življenje večer kompromis, sam še kako drži. Nikoli ni in ne bo vsem prav, nikoli niso in ne bodo vsi zadovoljni, včasih upravičeno, ampak velikokrat neupravičeno, to je pač del politike. Ne sme pa del tega biti borba za osebne ali borba za napačne interese. Prav tako ne sme vse, kar se bomo tam dogovarjali, ostati črka na papirju, ker papir prenese vse, Evropska unija pa ne bo več prenesla novega oddaljevanja ljudi od ljudi zaradi neizpolnjevanja obljub. Zadnjič mi je eden od poslanskih kolegov naše politične skupine Renew Europe oziroma po slovensko Prenovimo Evropo dejal, da če hočeš imeti vpliv v Evropi, da moraš imeti dobro zvezo z domovino. In sem odgovorila, da je to naši stranki tako ali tako že zdaj popolnoma jaz. Zame bo v ospredju teren. Vedno je bil, vedno bo, drugače ne znam. Lista Marjana Šarca je šla še na evropsko raven zato, da bo pobudnica spremenila. Ker bo delala in ne čakala na to, kaj bo dobila iz Evropske unije. Na voljo bom čisto vsakemu od vas, sproti vam bom poročala, koliko pogosto bom lahko o dogajanju. Transparentnost bo seveda ključna, iskrenost pa tudi. Sebe spreminjala ne bom. To sem vam enkrat že povedala, oziroma konec koncev tudi že dokazala v praksi, da sem raje iskrena in fair kot blefer. V Evropskem parlamentu sedim v dveh odborih, v odboru za izobraževanje in v odboru za okolje. Izobraževanje zato, ker želim kot predstavnica mlajše generacije biti zgled. Idej imamo že kar nekaj z ekipo, morda bi izpostavila samo eno. Ob tej priložnosti in sicer resno se ukvarjamo oziroma nameravamo ukvarjati s tem, kako bi se dalo za namene izobraževanja izkoristiti prostore Evropskega parlamenta v Strasbourgu, ki so praktično 3 tedne na mesec po nepotrebnem prazni. Tisto bi bile lahko potencijalne predavalnice. Bo odbor za okoljem sem pa zato, ker nažalost vidimo, kaj se vse dogaja po svetu, recimo zdaj veliko poslušamo na poročilih o Amazonu,
ker mi nismo oziroma ne smemo biti vam nedosegljivi. In tukaj smo zato, ker predstavljamo upanje, ampak verjamem, da tudi razočaranje vseh vas, državljank in državljanov, zaradi minulih politik, od državne in zdaj še do evropske ravni. Če želimo spreminjati sistem, moramo biti notri, moramo se pogovarjati, dogovarjati, moramo biti za mizo, ne samo jamrati oziroma izražati svojih želja. Besed. Upam, da uživate